kaj se lahko naučimo od Oriše Ešu? Kako energijo reda, organizacije, discipline razumejo na afriški celini, tokrat pa tudi o pomembnosti naših prednikov in o tistih stvarih, ki najbolj podprejo žensko zdravje. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o afriški mitologiji, pa tudi o povezavi s predniki. Ešu je tista beseda, ki pravzaprav označuje kot boga oziroma boga tistega, ki skrbi za ureditev univerzuma. Ampak kaj bi vam jaz razlagala, moram reči, da tukaj sem res raziskovalka na tem področju in pridobivam zanimive informacije. V moji družbi pa je nekdo, ki vam bo lahko absolutno zaupal. Kaj več, lepo pozdravljena, dobrodošla, hvala lepa. Tako zanimive stvari imava tukaj, pa ta rdeča, pa ta črna, pa wow, zanimiva tematika. Ešu je bog, kaj ne da v afriški mitologiji? V afriški mitologiji ga imenujemo božanstvo. Božanstvo, da. Vendar mogoče nam bliže, naši filozofiji, bi to bil lahko arhetip. Eden od arhetipov našega univerzuma, po katerem naš univerzum v bistvu funkcionira. Ali pa energija. Ne? Nam je to, te izrazi so nam vseeno bližje. Ne? Tam, ko rečemo Bog, božanstvo, je v bistvu to samo spotencirano, da nečemu damo res maksimalno priznanje, da obstaja kot energija, da ni to samo neka materijal, karkoli. Beseda Oriše, kaj to označuje v bistvu? Oriše so energije narave. Energije so principi narave, je filozofija narave, se pravi je razumevanje našega univerzuma v njegovih izvedenkah in narava z vsem, kar predstavlja, se pravi tudi paralelno in tudi sonce in zvezde in vse, kar obstaja v tega, kar del smo, so izrazi Oriš. Torej, Ešu je tudi en del Oriš, ne? Ešu je Oriša, je Ešu ena je od energij narave in to ena od glavnih, bi rekla, energij narave, ker predstavlja organizacijo in je v bistvu princip, arhetip, ki povezuje vse ostale energije, vse ostale oriše, vse ostalo, kar je del našega življenja. Ok. Ta rdeča, črna barva, kombinacija te oriše, Ešu, tako deluje zelo, malo tudi agresivno. Dinamično bomo rekli. Bomo rekle, le. Ena od možnosti izraza te energije je ta dinamika, sicer pa ta črno-rdeča je pač vizualizacija neke energije, nekaj, kar mi potem povežemo z nečem, ne, je dosti ljudsko, tako da lahko gremo šire s filozofijo od tega. Sicer pa obstaja ena zanimiva mitologica, če smo že pri mitologiji, ko je ta naš Ešu se prezentiral, tako da si je dal gor rdečo kapo z ene strani in črno z druge strani. In se je sprehodil med ljudmi. In pol teh ljudi, ki je bilo v tem prostoru, ga je videlo z ene, pa z druge. Eni so videli črno kapo, eni rdečo kapo in potem so se med seboj pogovarjali, kdo je bil tiš človek, ki si je sprehodil z rdečo kapo, oziroma te si utrdili, da je bil nekdo s črno kapo in potem so se začeli med seboj kregati, ali je bila rdeča ali črna. In Ešu nas uči o tem pogledu z različnih perspektiv in da ni nujno res samo tisto, kar mi vidimo. Se pravi, o širi resnici, o širim konceptu razumevanja, ki je lahko z enega pogleda tak, z enega pogleda pa tak. Aha, razumem. Torej, zato ta ureditev, ker danes recimo, ne vem, pri religijah imamo tak primer, ne? Ja. Veliko religij, ne, med sabo se, veliko krvi je bilo pravzaprav prelite, ampak v osnovi vse religije govorijo eno in isto resnico. Ja, jaz zelo rada uporabim metaforo o duhovnosti, ne, ki jo želimo zverbalizirati. Ker že s tem, ko želimo ubesediti nekaj, moramo zožati določene pojme. In recimo, da bi razumeli princip govoriti o nečem, kar je abstraktno,
lahko si predstavljamo, da bi želeli objasniti nekomu, ki nikoli ni videl. Nikoli ni videl z fizičnimi očmi, recimo, da je bil rojen slep in mu zdaj želimo pojasniti to našo rdečo barvo. Kako bi ubesedili rdečo barvo in kako vemo, kaj je on razumel. In to je v bistvu izziv, ko govorimo o duhovnosti, ker moramo nekaj zverbalizirati, ampak vse je samo približen opis tega. In potem nekdo reče to, potem nekdo reče, aha, to je tako in postavimo neke, ne vem, kaj bi rekla, temelje, baze, poglede, ki so potem postanejo kontradiktorni. Ne? Recimo naš Ešu, ki je princip organizacije, discipline, nas uči ravno o tem, da obstaja različnost. Različnost. Da obstoja njegov princip organizacije. Se pravi, da zaradi različnosti naše življenje ima smisel, ima dinamiko, ima učenje, sicer bi bili sami kloni po svetu in to ne bi bilo nobene dinamike. Ampak, kolikor sem jaz slišala, da med vsemi orišami se ljudje Ešuja najbolj bojijo. Ja, zato ker predstavlja disciplino in organizacijo na nek način, ne? In to nam ni ravno všeč, ne? Tudi predstavlja komunikacijo s svojo lastno resnico in marsikdo se boji svoje lastne resnice, beži pred resnico. Ne? Resnica, tisti, ki izraža resnico, je v bistvu skor bi rekli sovražnik tega našega univerzuma. Ne? Ja, lažje si je metati pesek v oči. Lažje si je metati pesek v oči, zdaj življenje te tako ali pa tako uči ali ti potem pokaže skozi odnose ali skozi ne vem, čelo materializacijo bolezni, karkoli, ne, in te sili v to, da pogledaš svojo resnico, ampak kljub temu mi še vedno želimo iti kontra. Se pravi, mi rabimo več energij tipa Ešu v našem življenju, zato naredimo red. V bistvu pravimo, da je ta Ešuva energija, ena od kvalitet Ešuja je toleranca, mati modrosti. Se pravi, toleranca In ta sprejemanje različnosti drugega v tem, da je on drugačen, je v bistvu princip reda. Ne? To je popolnimo drug koncept reda, kot ga imamo mi, nekako usidrenega. Red je za nas, da smo urejeni, da imamo vse pošlihtano v omari, da pridemo točno na sestanek. Naš red, Ešujev red in disciplina predstavlja nekaj drugega. Predstavlja, recimo, če prevedemo to na osebno nivo, sposobnost poznati svoje glavne karakteristike, sanje, misijo in to živeti disciplinirano. Se pravi, če nekdo ima v svojem konceptu, da mora biti zelo popustljiv mehak, je to njegova disciplina. Se pravi, autentičnost, ampak hkrati sprejemanje drugačnosti ostalih. Sprejemanje drugačnosti ostalih. Ne? To je mati discipline in mati organizacije. Zanimivo, nikoli ne bi rekla, da je to mati discipline, da sprejemamo drugačnost ostalih. Še bomo nadaljevali tale zanimiv pogovor o energiji Ešu. Tudi o prednikih bo naletela torej beseda. Tale trenutek pa poglejmo aktualne dogodke. Mateja Tomšič, danes v moji družbi pogovarjamo se o energiji Ešu, to so oriše, prihaja vse to znanje, modrost pravzaprav iz Afrike, gre za energije, pravzaprav narave in del narave seveda je tudi človek. Mateja, omenila si, da Ešu v smislu te ureditve univerzuma govori tudi o tem, kako biti to, kar si, avtentičen in tukaj pravzaprav ne moramo mimo prednikov, ki so del nas. Absolutno so predniki del nas. Preko prednikov smo mi vstopili v ta vidni svet. Se pravi, to je osnovni koncept genetike, ki ne rabimo razmišljati samo abstraktno, je čist biološki pojem. Če ga pa razširimo tudi na duhovni aspekt, potem pa poleg te fizične genetike, ki je v našem
telesu bi se reklo izrazu zelo vidna, ne? Mi imamo, ne vem, imaš lase, ki so, ne, ki jih je imela babica, oči, si podoben vsem, se pravi, vsa tvoja struktura, genetska struktura je podedovana in imamo tudi princip duhovnega pogleda, kjer smatramo in se razume, da poleg te fizične genetike imamo tudi našo emotivno, našo duhovno in mentalno genetiko, ki tudi vpliva na nekega. Se pravi, da smo mi to, kar smo, imamo nekje svoj taj duhovni izraz, s katerim smo že prihajali v ta vidni svet, v tej filozofiji, to imenujemo Ori, naša duhovna, originalni izvor. In imamo koncept genetike, se pravi, ta vstop v ta vidni svet se je moral zgoditi preko spočetja, mama, oče, teh 9 mesecev nosečnosti, ko je nek umestni prehod, ko se telo in vstop v življenje gradi, takrat se zgodi ta spoj z genetiko in danes smo v bistvu spoj in enega in drugega, ker ko se dve reki združita, ne moreš več kapljic razdružiti eno od drugega. Uh-huh. Tako da nas princip genetike še zelo, kako zelo zanima, da bi razumeli sebe, da bi razumeli to, kar se nam dogaja, uh-huh. ker smo podaljšek teh naših prednikov, ki so živeli pred nami. Wow. In so naše korenine. Se pravi, če smo mi plod na tem drevesu naših prednikov, ne mora biti na enemu drevesu hruške jabolka. Smo zelo povezani in mnogo se nam dogaja tega, kar se je dogajalo tudi našim prednikom. Hkrati je tukaj mnogo pozitivne in dobre genetike, hkrati pa tudi mnogo takega, kar ne bi želeli niti, da se nam dogaja, niti tistim, ki bojo prišli za nami. Zato se mnogo ukvarjamo in z razumevanjem vpliva genetike in s tistimi, ki so živeli pred nami in s tem, kako filtrirati našo genetiko, zato, da bo bolj usklajeno s tem, kar smo mi v tem našem originalnem bistvu prinesli s sabo. Ne? Ker imamo v ta uri. Se pravi, naš ori je prišel z nami, ja. Genetiko smo dobili, zdaj smo mi to vse skupaj ja. In ukvarjamo se tudi s tem, kako bi to genetiko čim bolje tudi prečistili. Naprimer, danes se je epigenetika se že ukvarja dosti s tem, duhovnost pa se s tem ukvarja že od nekdaj. Že od nekdaj v IFA, v šamanizmu je delo s predniki ena od glavnih ali pa zelo velikih tem in verjetno se tukaj začne, ne? Je kot neka osnova, ja, kot nek temelj. To je naš izvor tega vidnega življenja. Ne? Mateja, ti si IFA svečenica, oddeluješ, predavaš in marsikatero dejavnost izvajaš ne samo v Sloveniji, tudi v drugih sosednjih in manj sosednjih državah, pravzaprav. Slišala pa si tudi, tukaj pravzaprav imamo, za naš projekt Rodovne knjige žensk, ki smo ga pravzaprav zaštartali z namenom, da spoznamo svoje prednike, da preprečimo izgubo pomembnih znanj in pa, da na nek način obudimo vsa ta znanja, ki jih imamo mogoče v našem genofonu. Nismo se nič posvetovali glede tega, pa me zanima, kakšen je vaš pogled na to, kaj rodovna knjiga predstavlja? Mislim, da je to en čudovit pristop, kot da bi se res usklajevali tudi prej. Tudi naš namen, da raziskujemo tudi to, kar je ta naša afriška filozofija učuvala nekje prvinsko, je odkrivanje tega, kar so naši predniki tudi tukaj vedeli in znali. To je tudi naš prispevek k temu, da se ta originalna znanja, ki so tukaj bila in se tudi vidijo skozi folklorne ostanke naših recimo dežel, razumejo v njihovem izrazoslovju. Znači, se pravi, ko mi raziskujemo simboliko teh filozofij, razumemo simboliko ostankov, ki so tako iz arheologije, antropologije, naši lastni genetski ostanki tukaj. In ta rodovna knjiga je vsekakor gre z roko v roki s tem,
glede na zavedanje nas, da smo še kako odvisni od tega, da, je, da, je, da rabimo zaradi tega, da vemo, kdo smo, poznati, kdo so naši predniki, našo zgodovino, da rabimo raziskati svoje korenine, sicer smo tako kot en list v vetru, ki ga vrže sem in tja, brez močnih korenin. Ampak se mi zdi, da kljub temu, da danes psihogenetika vse to, kar dokazuje, duhovnost to govori že tisočletje, ampak tudi v ljudskem izročilo, jabolko ne pade daleč od drevesa, kri ni voda, takšen sin, takšen oče, takšen on. Skratka, imamo že v tem ljudskem izročilu v bistvu modrosti, ki govorijo o tem, ampak danes v sodobnem svetu nič koliko gostov prihaja v našo družbo, in rečejo, jaz imam čudovita, vem, da pomembna znanja, ampak jaz nijem komu to predati. Mojih otrok, ne zanima jih, oni se ukvarjajo z programiranjem, pa spetnimi stranmi, pa z igrcami, ne vem, kaj še vse. Znanja pa se izgubljajo, kot bi se lahko, če ne bi bilo vaše organizacije, izgubila znanja o rišah. Ja, in o naravi, ne? Prvenstveno o naravi, njenih izrazih, vplivu na človeka in o tem, da je človek v bistvu del narave. Ne? To je tudi ta poanta. Zdaj tako, bolj smo odtujeni od lastnega obstoja, bolj smo odtujeni od sebe, več je tudi manifestacij, kot so tesnobe, depresije, tako da vsekakor to potem tudi prisili vsaj v določenem trenutku človeka, da vseeno, če je le kakor tok, bi reklo, če je vsaj del modrosti v njemu, da v nekem trenutku vseeno začne iskati tudi kaj takšnega. Ne? Pač tudi otroci so del te družbe, ne? Oni se morajo socializirati s svojimi vrstniki in tam je to moderno. Ne? Ja. Ne? Če bi starši učili principe šuja in bi bili zavedni, da se otrok že rodi z originalnim svojim izrazom in da se je treba vprašati, kdo se mi je rodil, ne da je tabula rasa, ki ga je treba od zunaj napolniti na vznoter, če bi uspodbujali to samo raziskovanje, kar je naš šujeva tematika današnjega dneva, potem bi vsekakor jih trenirali od samega začetka, da ne rabijo biti marionete in sponašati tok vse ostalo, kar je moderno, čeprav ni nujno tudi zdravo. Torej, otrok ni posoda, ki bi jo morali napolniti, ampak plamen, ki ga moramo prižgati? Absolutno. Ali pa puščica, ki jo rabimo izstreliti, da bo svobodna, je, prišel je že svojim orijem sem, in, se pravi, tem našim notrnim vodstvom, ki je zadolžen tako za, bi se reklo, neko pot življenjsko, za reakcije na življenje, genetika je vsekakor potem vstopila, potem je pa še vzgoja, vpliv, prenos, učenje, ki ga sigurno starši v tem vse skupaj prinesejo, to se skupaj, ampak o tej individualnosti in zavedanju, da je otrok že sam po sebi izdelan, ne? Do neke mere izdelan, ne? On je njega je treba naučiti, da je treba iti preko ceste, kadar je zelen semafor. To ne ve. Osnovne, najpomembnejše stvari, kdo je, kakšna je že njegova življenjska pot, glavni izzivi, kaj je tisto, kar nosi, talenti, je pa že prišlo z njim. In lahko je otrok bolj moder, z več izkušenj iz nekih preteklih življenj, kot so starši, ki si mi je rodil. Odlično. Najlepše hvala za vse, kar ste podali. Takole, ja, zanimivo, vsekakor, naj bo vse to, kar je zaupala tudi Ifa svečenica Mateja, naj bo spodbuda, da se začnete pogovarjati s svojimi starši o njihovem življenju in da hkrati prepoznate svoje, kaj je vaš ori, kaj je torej tisto, kar vam je bilo dano v tem življenju. Vidimo, da gre za nekaj zares posebnega, za nekaj zares posvečenega in notri v rodovni knjigi se torej nahajajo vsa vprašanja o življenju, o zdravju, o gospodinstvu.